tako ostali. Ampak dobrodošli na Rut University, z nami danes je nekaj mojih najlepših ljudi. Dr. Kristina pravi, da sem želela pozdraviti dr. Armana, pa se bo poslovila. Pozdravljeni, dr. Arman, želim, da preberemo skupaj omejitev zdravniške odgovornosti, ampak sem zelo vesela, da boste vi to storili. Govorili bomo danes o vitaminu D in zakaj je pomembno, odkud ga dobimo in kateri rut izdelki ima vitamin D, ker mnogo ljudi to sprašuje. Tako da začnimo. Torej, najprej omejitev odgovornost. Informacije so za izobraževalne namene in ne morejo nadomestiti na svet zdravnika ali drugega zdravstvenega strokovnjaka. Teh informacij ne smemo uporabljati za katerekoli druge namene. Sorry, guys. I can't, because I can't read it, honey. Oh, the margarita. Trying to delete that one. Okay. There. There, now you can go. You should not use this information for diagnosis. Teh informacij ne smete uporabljati za postavljene diagnoze v zdravju. Vedno se posvetujte zdravnikom ali drugim zdravstvenim strokovnjakom glede diagnoz ali zdravljenja. Ne smete to uporabljati za prodajo in marketing. Rut ne trdi, da zdravi kakršnekoli bolezni. Oprosti, sem se začela smejati, ker Clayton mora to premikati sam in teja. Ne, utišati želim ljudi, ki niso utišeni, ker pet tega ne počne. Torej, sem malo se dregam, ampak želim vam lep klic danes z dr. Armanom. Zelo smo veseli te zdravniške pobude in da so se ti zdravniki odzvali, da res predstavijo, kdo so in kako izjemni so. Zelo si želimo, da bi Rut skupnost razumela, kako srečni smo lahko kot skupnost, da so ti zdravniki tukaj. Danes je tukaj dr. Arman. Ted lahko to naredi. Neki prebrati jih ne mora tako. Koliko služb je imel? Tukaj piše dr. Arman. Je fizioterapeut. In mož za njegovi ženi in oče svojim otrokom. Dr. Arman, radi imamo vašo ženo. Me too. In to je prvo dejstvo. Hajia to bo malo kasneje zadavlja, ampak ja, dr. Arman je mož in oče. Ampak čisto res, ta skupnost ve, kako izjemen je dr. Arman, ker je delal vse od integrativne medicine do ortopedskih operacij. Verjetno večina vas ve, da ortopedski, nevrološki in kirurgi za presaditve so med najpametnejšimi, najbolj delovnimi zdravniki zaradi tega, kar mora delati, znati in kaj se mora naučiti. Tako da je tudi trener, ortopedski zdravnik, trener za prehrano in za integrativnost in na Instagramu je znana osebnost, pa še en kup sklec mora narediti. So, Doc Arman. Doktor Arman, predajamo vam besedo. Thank you very much. Gremo na vitamin D. Hvala lepa, pozdravljeni vsi in najprej se bi rad zahvalil za povabilo. Mi je v veliko čas, da sem tukaj. Decembra lani sem začel slediti skoraj vsakemu Rut klicu in vsem zdravniškim klicem. Se trudim se biti del te skupnosti, te družine. Oprostite moje slabe angleščine, se trudim, da bi jo izboljšal v prihodnosti, tako da, če bom kaj rekel narobe, me popravite. Če pa ne, bom povedal v Nemčiji in mi lahko poveste potem angliški izraz za to, ampak uporabljam tudi plonk cegljce. Mislim, da veliko ljudi sploh ne ve, kako izjemno je, če se lahko dobi brezplačno izobrazbo, to moramo ceniti. In preden začnemo danes s temo, bi vam rad želel povedati kratko zgodbo iz mojega življenja, ker je morda lahko navdih za koga. Ko sem bil najstnik,
sem imel motnjo govora. Jecljal sem in zelo me bilo strah govoriti pred več ljudmi, pred več kot 3 ali 4. In vedno me je bilo strah, zardel sem in zelo je bilo težko. Tako da prišlo je do točke, ko sem začel nekaj spreminjati in sem se prisilil, da sem govoril tudi pred ogromnimi občinstvi in pred veliko ljudmi. In to sem vadil in vsak dan, vsak teden, vsak mesec sem postavil tem boljši. No to pa ni bila več težava govoriti pred ljudmi v nemščini. Na to pa sem videl, da je še vedno težko in da še vedno je clam, ko govorim perzijsko, ker moje starši so iz Irana in ko sem govoril perzijsko, sem videl, da je iz možgano prihaj nekaj drugega, tako da sem moral spet začeti vaditi in govoriti pred Iranci, da nisem jeclal. Sedaj pa imam spet enak občutek kot najstnik, ker je spet še en jezik. Vem, da je zame zelo težko govoriti v angleščini zaradi te motnje govora, ampak moram se prisiliti v to. Ni sem pa se mogel prisiliti, ker zame to ni bil materni jezik. Perzijščina, nemščina ja, angleščina pa ne, tako da sem potreboval nekoga, da bi me prisilil. In ta oseba je dr. Ram in ona me je prisilila, da opravljam ta torko klic in sem jih hvaležen za to. Dr. Ramova pred 10 ali 12 dnevi prosila in začenjamo z vitaminom D in prvo mesto in mnogo ljudi v Nemčiji me preko tega pozna in rad bi o tej pomembni naravni snovi nekaj povedal. V ta namen sem naredil veliko YouTube video, ampak so vsi v nemščini. Torej, kot prvo omejitev odgovornosti je bila predstavljen, ker želimo tukaj le izobraževati in ne želimo priporočati, kaj naj jemljete, ker to naj naredi vaš zdravnik in ne trdimo, da zdravimo kakršnokoli bolezen. Vitamin D je en najbolj proučevanih snovi na planetu, tako da je izjemen. Veliko zdravnikov ne pozna tega vitamina oziroma hormona. Edino, kar vsi mislijo in vejo, da se ga lahko hitro predozira, ampak je izjemno varen, posebej v primerjavi z običajnimi zdravili in predoziranje je seveda mogoče, tako kot z vsako snovjo, ampak je zelo težko to narediti. Predozirate se lahko tudi z vodo. Če popijete preveč vode v zelo kratkem obdobju, lahko zbolite. V najslabšem primeru lahko tudi umrete, tako da predoziranje je vedno mogoče, ampak je zelo težko v tem primeru. Vitamin D obstaja že milijone let na tem planetu Zemlji. Življenje je mogoče samo z vitaminom D, če ga je premalo. Pomankanje vitamina D vodi v težave, vpliva lahko na spanec, mišice, kosti, um lahko trpi, izboljša lahko imunski sistem ali organe, kot so jetra in ledvice. Tako da ja, oba organa potrebujeta vitamin D in ne obremenjujeta vitamina D. Naš sodoben način življenja pa pomeni, da tvorimo manj in manj vitamina D. Na naslednjem slajdu bomo to predstavili, če lahko gremo še zdaj nazaj. Bom povedal, ko potrebujemo naslednji slajd. Ali zaradi oblačil, delo pisarna ali pisarnah ali krem proti sončenju, ki jih uporabljamo preveč. In tudi, ko se staramo, koža izgublja možnost proizvajanja vitamina D. Zato je tako pomembno danes
jemati dovolj vitamina D, ne otroške doze, ampak tako kot je narava, Bog, kot sta nameravala. Gremo na naslednji slajd, lahko na kratko predstavimo, kaj se zgodi v koži, da vitamin D nastane, kako nadaljuje po telesu. Najprej potrebujemo dovolj UVB svetlobe, torej sončno sevanje na naši koži. Če dobimo tega dovolj, je odvisno od geografske širine. Naprimer, v Nemčiji dobimo, lahko tvorimo vitamin D v koži le od začetka aprila do konca septembra. Zelo kratko obdobje po zimi nimamo te možnosti. Tudi sredi poletja, konec junija, začetek julija, lahko vitamin D tvorimo le od 10 dopoldne do 4 popoldne. Mora biti sončen dan, če je oblačno, vitamina D ne moremo tvoriti. To je ključno. In okvirno lahko rečemo, da mora biti sonce više od 45 stopinj nad obzorjem, da lahko dobimo dovolj vitamina D. Tako da lahko se obrnete s hrbtom proti soncu in pogledate senco. Če je vaša senca krajša, kot ste vi visoki, veste, da lahko takrat tvorite vitamin D. Če izpostavite golo kožo soncu. To povzroči tvorbo previtamina D3 s pomočjo holesterola oziroma 7-dehidroholesterola. Kot vidite, holesterol ni zlikovec, ima nujno vlogo in ga potrebujemo za delovanje možganov, za celične membrane in tudi za steroidne hormone, kot so kortizol, vitamin D, testosteron, estradiol, progesteron in tako naprej. S pomočjo toplote lahko se da vitamin D oziroma holekalciferol tvorimo iz previtamina D3 s pomočjo toplote. Lahko tvorimo vitamin D. To je vitamin D, ki ga jemljamo tudi kot prehranski nadomestek. Ta sedaj gre na potovanje po telesu, najprej v jetra, kjer se spremeni v 25 hidroksi vitamin D3, znan tudi kot kalcidiol. Na to nadaljuje v vseh celicah v telesu, posebej v ledvicah. Tam se spremeni v aktivno obliko, znano kot, ki vpliva na jedra in gene. To je 1,25 dihidroksivitamin D3. Na to pa lahko aktivira ali izključi gene skozi jedro. In tako lahko telo dela pravilno. Naslednji slajd. Vsaka od naših celic ima receptorje za vitamin D3 in to vidite na jedru. So receptorji za vitamin D, ki so ključnega pomena. In zakaj se moramo obremenjevati in jim ga odrekati, ker vsaka celica potrebuje in zahteva vitamin D3. Tako da poslušajte naravo, ne industrije. Poslušajte svoje telo, ker vsaka celica je izjemno inteligentna. Celo do atoma. In ko celice komunicirajo z vami, jih dobro poslušajte. Z duhovnega stališča je vaša dolžnost, da dobro skrbite za svoje telo. Odgovorni smo zase, ker zdravniki oziroma terapeuti vas lahko podprejo, vi sami pa ste odgovorni. In lahko poročam na podlagi svojih izkušenj, to ni nujno res. Ne glede na to, kako vam je nekdo všeč, se lahko od seba moti. Tako da ne zanašajte se na to, kaj vam nekdo drug reče.
Pozanimajte se, raziščite in se sami odločite. Imamo torej receptore v vsaki celici. Ti receptori so dvodelni, ampak da receptor postane aktiven in da začne metabolno pot, potrebujemo več kot le vitamin D. Drugi del receptorja potrebuje vitamin A, da se aktivira. Brez vitamina A receptor ne deluje, tako da ni dovolj, da imamo samo dovolj vitamina D, ampak potrebujemo tudi dovolj vitamina A. Vitamin D lahko da ne deluje iz več razlogov. Naprimer, če manjkajo hranila kot magnezij, bor, cink ali silici, lahko pride tudi do blokad, ki jih povzročajo strupi, ki se vežejo na receptorje za vitamin D ali pa na transporterje ali na vezivne proteine. Vse te težave vodijo do dejstva, da mnogokrat slišimo, da se nekdo ne odziva na vitamin D. To so pogosto le blokade in pomankanje drugih hranil. Naš organizem ne deluje le z eno snovjo. Vedno sodeluje več faktorjev. Smo kompleksni in to moramo vedno imeti v mislih, ko govorimo o zdravju. Konec koncev moramo poznati vzroke in odpravljati vzroke težav. Naslednja prosonica. Potrebno je razumeti, zakaj je vitamin D vsestranski. To je zato, ker deluje epigenetsko v naših celicah. To pomeni, da aktivira branje genov ali deaktivira njihovo branje. To omogoča proteinom, da se tvorijo, ki jih sicer mi nimamo, ali da se biosinteza proteinov nezaželenih ustavi. Tukaj vidimo termično mapo v nemščini, ampak le razložim, vidimo gene od treh ljudi, ki imajo nizki nivo vitamina D, se niso izrazili geni. Če pa povečamo vsebnost vitamina D, se aktivira več kot 200 genov, tako da lahko tvorijo proteine, ki so lahko za nas zelo koristni. In eden od primerov je en transportni protein, ki so namenjeni boljši absorpciji kalcija v prebavilih. Mnogo ljudi ima premalo vitamina D, zato ima tudi premalo kalcija. Kalcij pa je zelo pomemben za nas. Pogosto, da predpiše zdravnik nadomestek kalcija zaradi pomankanja kalcija, ampak to ni pametno. In če pa se predpiše visok nivo kalcija, lahko tudi nevarno, ker se lahko odlaga v mehkih tkivih in v krvnih žilah. Bolj pametno bi bilo najprej predpisati vitamin D, če je stvar pomankanja kalcija. Z primernim nivojem vitamina D vidimo, da se pogosto izboljša tudi nivo kalcija in običajno prehranske nadomestne kalcija ni več potreben. To so izdelki, ki imajo vitamin D v sebi, med sestavinami. Še malo nazaj. In veliko ljudi me sprašuje, če se lahko predoziramo, če uporabljamo vse tri izdelke. To ni mogoče, če jemljate celoten paket Natural Barrier Support, če vzamete celo embalažo Natural Barrier Support, seveda lahko, če pa jemljate priporočeno količino, ni težava, lahko jemljate tudi, vse tri izdelke jemljate vsakodnevno. Boste imeli dovolj vitamina D, ne pa preveč. Priporočam tudi, ko jemljate vitamin D, priporočam tudi zadosten vnos vitamina K2, za kar so tri pomembni viri. Prvi
je vitamin K1 iz zelene zelenjave, tam dobimo vitamin K1. Ta se lahko spremeni vsaj delno v K2. Lahko je zelje kreša ali druga zelenjava. Upam, da vidite. To je Relief Greens, tako da veliko zelenjave je tam in dobite veliko vitamina K1, ki ga lahko spremenite v K2. Druga možnost je skozi, če imate zelo dober mikrobiom v prebavilih in imamo bakterije, ki lahko proizvajajo vitamin K2, že same po sebi. Tako da, če imamo dober mikrobiom, lahko tudi sami tvorimo K2. To bi bil drugi vir. Lahko seveda uporabite spet Relief Greens, lahko uporabite Restore za prebavila, lahko uporabite tudi Clean Slate, Give Me Back My Youth. Vsi ti izdelki so lahko koristni za prebavila in za mikrobiom in lahko tvorijo K2. Torej, ja, če imamo dobro delujoč mikrobiom in pravilno sestavo, lahko bakterije v črevesju proizvajajo zadostno količino vitamina K2 in tretji vir, pa je lahko prehransko nadomestilo. To je Mitochondria Defense Shield. In tam imamo vitamin D, magnezij in K2. Sedaj pa lahko gremo na naslednji slajd. Priporočam za vitamin D približno 60 do 100 nanogramov na mililiter. Zdravniki nekateri priporočajo veliko više vsebnosti, v primeru rakov ali avtoimunih bolezni. In zato daje tudi velike doze vitamina D3. To lahko dobro deluje, če veste, kaj delate. Edino, kar kaže na previsok nivo vitamina D3, ni vitamin D, ampak kalci. Če nivo kalcija prehitro naraste, lahko privede do slabosti, bruhanja, ni. Če na to znižamo vitamin D za nekaj dni, lahko simptomi izgine. Tako da ne bojte se vitamina D, vitamin D vas ima rad in tudi vi ga imate radi. Je naraven in je z nami že več milijonov let. Naslednji slajd. Torej, obstaja veliko študij, ki kažejo, koliko bolezni se lahko prepreči in pozdravi, če imate dovolj vitamina D. Lahko, tudi če razumete nemščino, lahko pogledate veliko mojih YouTube video o katerikoli bolezni ali katerikoli težavah, ki se jih lahko reši s pomočjo vitamina D, ki se jih lahko prepreči z njegovo pomočjo. Obnaša se podobno kot detoksifikacija telesa. Ni treba vprašati, katere bolezni se izboljšajo z detoksifikacijo, ker vedno vključuje vse celotno telo, vsi organi in um in dušo, ker telesu želimo omogočiti boljše delovanje. Če telo dobi možnost, da samo naredi, kar je narava predvidela, se lahko regeneriramo in ostanemo zdravi. Enako z vitaminom D. Telesu le dajemo resurse, da lahko normalne deluje. To je ključ do genov in naravnih procesov. Brez tega ključa sami sebe omejujete in ne morete realizirati svojega potencijala. To pa želimo konec koncev. Brez čarovnije ali čudežev telesu želimo dati to, kar potrebuje že milijone let. Že naše telo je samo po sebi čudež. Čudež pa je takrat, ko ima vse, kar potrebuje in vse blokade izginejo. Gremo dalje. Vidimo nekaj primerov študij.
vzamemo lahko stotine ali tisoče študij na PubMed ali drugih platformah kot Grassroots Health. Lahko najdete veliko študij o vitaminu D in kako vpliva na vaše zdravje. Tako da, če povzamemo, lahko gremo spet na prvi slajd. In lahko povzamemo tako, da najbolj pomembno je, o vitaminu D vemo, na to lahko gremo tudi na vprašanje, če želite, ampak je ključen za življenje. Skoraj vsi ljudje danes imajo premalo vitamina D zaradi našega življenjskega sloga in pomankanje pa vodi v različne bolezni. Dovolj vitamina D pa nas ohranja dobrega zdravja. To vidimo pri ljudeh, ki živijo z naravo in pri živalih. V naravi ni pomankanja vitamina D in zato tam ni raka in ne avtoimunih bolezni. Priporočila oblasti so veliko preniska in že večkrat je bilo to dokazano. Nekatera priporočila temelijo na enostavnih računskih napakah. Vseeno pa žal to ni popravljeno. Zato moramo biti sami odgovorni in se sami zase odločiti, kaj je za nas dobro. Izkušnje in vsi podatki to kažejo. In očitno je, da nam narava ponuja vse, kar potrebujemo, da ostanemo ali postanemo zdravi. Tako da, to je vse in če želite, lahko imamo kako vprašanje, če ima kdo kaj. Sedaj sem le na mobilnem telefonu, tako da je vse skupaj malo majhno, ampak če lahko, morda Patrick ali pa Clayton, če lahko kdo prebere, kako vprašanje, lahko to skupaj odgovorimo. Vprašanje od Birgit. Jo zanima, če naj preneha jemati nadomestek vitamina D 20.000 enot, ki ga jemlje enkrat na teden. Treba razumeti, da vitamin D dela najbolj učinkovito, če ga jemljemo vsakodnevno. Ne tedensko, ne mesečno, ampak dnevno. Najprej bi bilo 20.000 na teden enoti, na teden je premalo, ker je to približno 3.000 na dan. Vem, da Birgit ni več toliko težko, kot je bila pred nekaj leti, ampak potrebujemo ga nekoliko več kot 3.000 in mora se ga imati dnevno, ker vitamin D lahko gre tudi v celice, ne rabi se spreminjati v aktivno obliko. Dr. Bruce Willis iz Združenih držav raziskuje vitamin D in on je raziskal, da je treba jemati ga vsakodnevno, ker lahko gre tudi v celice in ima razpolovno dobo le dan ali dva. Cholecalciferol. Nekdo v nemščini sprašuje, če vitamin D pomaga tudi pri depresiji. Ja, veliko študij tudi kaže tudi to, tudi klinični preizkusi, tako da lahko to potrdimo. Če poznate koga, ki ima depresijo, jim lahko date vitamin D in morda bi se lahko jim razpoloženje izboljšalo. What number level of vitamin D we get with all root products on a daily? Koliko vitamina D dobimo vsakodnevno z rutovimi izdelkov, to je odvisno od posameznika. Odvisno je od vaše teže, od vaših bolezni, koliko uporabljate, tako da ne moremo reči za vse. Lahko le damo priporočila, ki so zelo splošna. Če pa želite vedeti res natančno, lahko to izmerite v krvi ali pa lahko in se potrudite, da ste v nekje
med 60 in 100 nanogramov na mililiter. I take 1,000 units in the morning. Jemljem 1,000 enot zjutraj in 1,000 zvečer. Tako da je to preveč. Je to isto vprašanje? Ne. Zelo težko je vzeti preveč. Ni tako enostavno. In vprašanje mora biti vedno, a ga jemljem premalo, ne preveč. Yeah, in German, when someone's asked, v nemščini nekdo sprašuje v primeru okužbe, lahko povišete vitamin D, tudi cink in vitamin C, s pomočjo Natural Barrier Support lahko jemljete tudi Mitochondrial Defense Shield, da preprečite ali da se pozdravite bolj hitro. What is your opinion to vitamin D supplementation and adrenal gland weakness? Kaj menite o suplementaciji vitamina D in pri in šibkosti adrenalne žleze? Vitamin D je življenjskega pomena in previdni morate biti le pri sarkoidozi. V tem primeru ne imate 10,000 ali pa 20,000 enot, ampak se omejite na 2,000 do 5,000. To je edina bolezen. Je treba imati K2, nekdo spraša v nemščini, ko jemljate 3,000 enot vitamina D. Ja, kot sem rekel, je potreben, ampak imate tri vire. In sem prebral in sem rekel, kateri so ti viri, tako da lahko jemljete Mitochondrial Defense Shield in poskrbite, da imate dober mikrobiom, tako da vam ne bo primankovalo vitamina K2. Yeah, it's good or it's better to yeah. Bolje je imati vitamin D z obrokom, ki vsebuje maščobe, da ga lažje absorbirate, da telo vidi, da je nekaj tudi z maščob in da lahko uporabijo encime z maščobe. Tudi za vitamine K2 in vitamin A. Zahtevno vprašanje, ne vem, če lahko na vse odgovorim. My nature's answer, oil drops recommend. Priporočajo, my nature's answer, oljne kapljice priporočajo dve kapljici na dan. Je to dovolj za odraslega moškega v 50-ih letih? Odvisno, koliko enot ima ena kapljica, če jih ima 1,000, bi bila to le doza za majhnega otroka. Veliko masla, maslo je v redu. V nemščini nekdo pravi, da je zdravnik rekel, da ko je bila noseča, da ne sme jemati preveč vitamina D. Posebej med nosečnostjo je še posebej ključno, da zaužijemo dovolj vitamina D, ker takrat gre za dve osebi in vaš otrok ga potrebuje, da se normalno dobro razvija. Nekdo sprašuje, katere simptome lahko vidimo ob preveč vitamina D. Sem prej rekel, je lahko, da
vas več tiščina WC, na malo potrebo slabost, bruhanje. To so lahko znaki, da imate preveč. Lahko merite tudi nivoje kalcija v krvi in če je kalcija v krvi preveč. Lahko znižate dozo vitamina D in po nekaj dneh bi naj simptomi izginili. Ok, še kako vprašanje? Ja, to je dobro vprašanje. Oba moja najstnika sta imela pomankanje vitamina D in konc tega zelo sončnega poletja, ko sta bila zelo dolgo zunaj, to pomembno je, da je to popovdne, ker mora biti sonce nad kotom 45 stopin nad horizontom, zato da dovolj UVB svetlobe pride do kože. In veliko ljudi misli, da če grejo na jutranje ali večerno sonce in če so oblečeni, da lahko tvorite vitamin D. To ni mogoče. Morate pogledati ljudi, ki živijo v naravi, blizu ekvatorja. Tam lahko tvorite veliko vitamina D. In dnevno 10.000, 20.000 enot ni težava jih tvoriti. Če imate mlado delujočo kožo, tako da poskusite, poskrbite tudi za kožo, da bo zdrava in mladostna. Ok, je v redu, je dovolj. Ne vem, meni je v redu, ampak ne želim, da bi bilo preveč, da bi bil posnetek predolg. Ok. I would say thank you very much. Ok, in se vam zahvaljujem. Patrick, ali Clayton bo še kdo odvajal? Okay. Dakarman, Patrick, jaz sem tu. Morda počnem druge stvari, ampak sem vedno tukaj ob vami. Nimam drugih besed, to je bil super klic. Hvaležen sem za toliko informacij o vitaminu D in je bilo lepo vas končno videti na odru. Tudi veselje je bilo meni in upam, vsem želim lep dan in večer in upam, da se z vsemi kmalo spet vidimo v prihodnosti. Hvala lepa. Hvala vsem ostalim, lep torek še naprej.